polna cesta, to se tako kolono pelo. Pa dosti prikolice in čovnu. Ja, pa počasno kolono, ne. Ja, zaradi tega imajo ljudje v spominu, češ kak se tu tečno pelat. To je zdaj tako, da nimo kot Trojane, pa to, ko je autoban. Ta sveti Filipinjakov je med Ptujom, v Ptuju popularna destinacija. Ja, prosti so hodni, veš, kaj je bil velik sindikalni kamp dole. Biograd.